Danes smo prve Slovenci srečali, dve punci. Drugače pa danes gremo na eno novo plažo. Marmorata se ji reče. Luštna plaža, luštna. Voda je spet klasično. Nizka, pa klir. Ni čist drobna mivka, tako da. To se pol čez cajt, se pol take detalje začneš spušati. No? Sploh jaz, ko sem beach terorist. Ja, drobna mivka. Evo, z plaže, zdaj smo pa šli v mesto Santa Teresa Galuria. Vam bom pokazal, lepo mesto, priporočam, da ga obiščete, ker je posebna arhitektura, barvita. Najhujši sladoled, melona, bellissimo. Malo že italijansko govorimo, ne? Tutta bene, tutta posto. To je pa najboljše sladoled. Vrhunka. Prav teta. Evo, zdaj smo naročili, smo se tle usedli en lep lokalček in naročili bomo prvič probali italijansko pico, sardinijsko. Evo, prvič jemo v Italiji pico. Znajo. Evo, margarito pojedal, Poli poje, kakšna je bila. Aramigo. Ne more. Jutar pa bye bye Santa Teresa Galuria. Smet. Zdaj smo se bili iz Santa Teresa, iz najhujše, nekaj na najhujša pica, predstavili na en wild parking. Je pa res lepo, no. Zdaj imaš popol takole morje in lepo poslušaš celo noč. Kako nabijajo valovi in je vrhunsko. In drugače ne bi bilo tle v sezoni lahko tudi 50 kemperjev na dan parkiranih, tako da zdaj nas je pa 6. Eno stvar sem res pogrešil 2 leti in to je Brunarjeva lopatka. Ja, včeraj sem jo že uporabil, tako da to sem kar pogrešil. Tako da, evo, Brunarjeva lopatka. Plaža, 2 minuti hoje, boš pa jo pol pokazal res lepo plažo. Tako da, evo, plac je pa tako. Naj bi bil najlepši sončni zahod na Sardiniji. Ok. Bomo videli. Ob 9 pa da vidimo. No in bom kar en timelapse posnel. Pa da vidimo, če je to res tok bellissimo, kot pravijo. Evo, tlele smo na te plažici, imajo tak fulušten lokal s takimi plastičnimi stoli. In v temu lokalčku, ne samo, da imajo dobro pivo, imajo tudi dobro pico. Ta plac, v glavnem bliz Palamude, bliz je zakon. Imaš lokalček, imaš plažo, imaš parking, imaš sunset zvečer. Tako da, to je to. Pa zelo zmerne cene, lih kar žena povedala. Tako da, pridite. Ko na črno kampiraš, pomimljaš pa malo drugačka v kempu. Takole, ne? Temu se reče 25 litrski kanister vode. Na 12 parklopljen. Potem imaš pa takle tušek. Tušič. In zdaj korona pomiva. Jaz ji pomagam. Nisem res ful produktivan, ampak jaz doziram vodo. In to zgleda takole, vidiš. In zdaj ona pomiva. Evo in Polona, kako ti je tako pomivati? Se da. Se da.
Evo, tamo ti malo vode še nalijem. Zato da malo odmočimo. In tako je, če nimaš vode v kemperju, kombiju, imaš pač, se prilagodiš, kupaš tako stvar in pomivaš, tako da...